Chica. Hã? Chega-me agora, meu gajo, Num vídeo hã? em da Fuck you, nação que da me Rússia, pira. nem que não vi no Fuck Bastille, mas you, vá que lost. Hej, pozdravljeni, dragoci, draga, zvon, sem Pixar in rošta video, sem tak, kot vidite, jaz sem kot prvi čekam, ker sem Pixar ček in ja, ta posnetek tak delam, ker še krompir ček ne bom vedno mora dati posnetkov, ker še mu vedno ne dela, ker še mu vedno ne dela pod sem. To je žalostna stvar, ja, dobra stvar pa je, da bote videli, kako se PvP je hardcore danes, ne. Sem mi tudi krompir ček naročil, kako se PvP je kot hardcore. Tu se fajta. O, on za Ema. Tako je. Tega smo zdaj dobili, mogoče kaj dobre stvari, drugega. Ok, nič ni. Bova tudi nimamo. Dobro, tako je. Ja, jaz sem tudi svoj YouTube kanal, mogoče me kateri poznate. Pixel sloje, mogoče v descriptionu, če bo grobliček prijazen. Ampak je to tako, tako zdaj ni glavna tema, tako da pustimo to. Pod mora še veselje, ker smo morali za Ironsword. Naj se le. Ta dva PvP-a ta. In dobili smo oba dva, kaj da ga še. Ok, ta runa do zdaj gre lepo, 5 kilov. To je nice, ne? Ja. Tako malo se prvo, no, he, na feedama. Takole. In ja, upam, da posnetek ne lega ali pa kaj takšnega, ker zdaj prvič snimam z novi računalniko, pa prvič tudi random posnetek, pač s njim. In ja, upam, da bo bilo vse lepo, 60 FPS-a, lepa grafika, pa to pač tako kot je to v posnetkih, ne. In upamo, da zdaj tu mi kaj naredimo. Ok. To noče. Ok. Deathmatch se je začel. Jaz sem četko malo skril, toliko da ne bi rad zdaj umrl, ker sem že parkrat probal snemati in mi zdaj večkrat ni uspelo, ker sem večkrat zasral v PvP-anju. Ker lahko rečem, da že lepe čase nisem PvP-o. Pač, če bote bili na mojem kanalu, tudi zdaj nič ni posnetko še novejših gor, ker sem komer prišel z morja, pa bil sem tudi en čas neaktiven. Ampak, zdaj bom začel s posnetke v tistega dneva, ko je bo krompirček ta posnetek uploadal. Bo mogoče že nove posnetek na mojem kanalu, če pa ne, pa se pogledajte stare, ker po mojem ni vsak še videl, ampak ja, dobra. Shot him once, shot him twice, shot him 3 times, shot him 4 times. Ok, tega imamo. Ok, upam, da še tega dobimo. Ta drag mi izgleda čuden malo. Ok. Ja, mogoče še lahko tu račem še kor si želi kakšen intro imete, ima kakšen PSF kart preveč. Lahko gre in me doda na Skype-u pixel.tv in si kupi kakšen intro. In ta fucking boss spama. In ja, če vam je bila ta epizoda Quickstarter Games všeč, potem pustite like, povedite, kako se mi zdi to 13 klikov na sekundo všeč ali ne. In ja, vas vidim naslednjič in adio.